Predstavljam vozilo Suzuki Vitara za 150 tisoč prevoženimi kilometri. Zadnji izpušteno je brez korozije in brez poškodb, zadnje levo, roka, zmet ter zračna blazina v odličnem stanju, prav tako na desni strani roka, zmet ter zračna blazina v odličnem stanju, diferencijal odlično tesni in ne pušča, rezervoar za gorivo je nepoškodovan, zaščite podvozja na desni ter na levi strani sta nepoškodovane, spredje levo roka, končniki, mašete ter zmetenje, je odlično hranjeno, prav tako na desni strani roka, končniki, mašete ter zmetenje v odličnem stanju, sprednji odbijač ima na spodnjem delu nekaj manjše površinskih praskic. Platišče spredje levo je nepoškodovano, pneumatika pa ima 6 mm profila, prag na levi strani vozila je nepoškodovan, platišče zadaj levo prav tako nepoškodovano, pneumatika pa ima 7 mm profila, zadnji odbijač brez praski in brez poškodb. Platišče zadaj desno je nepoškodovano, pneumatika pa ima 7 mm profila, prag na desni strani vozila brez praski in brez poškodb in še platišče spredje desno, prav tako nepoškodovano, pneumatika pa ima 7 mm profila.